kaj, vse je študiral to, dobro veste, ne. Tudi cele noči on delal, kako se ga spominjal, doktor Flavati, ko je bil nekaj časa njegov sostanovalc. To je čez dosti let po njegovi smrti, je obujal te spomine in je pravil, da Srečko, da je cele noči delal, da je gorela luč, on bi rad spal in ni mogel počivati in da je bil tako jezen nanj. Enkrat, da mu je prekipelo, da mu je vse prerekel, da bo vrgel njega in vse tiste njegove papirja skozi okno, ko potem mu je bilo žal za to. Enkrat pa se je delal, da spi in ga je skrivaj opazoval. Ta fant, da je nemirno hodil gor in dol po sobi, mahal z rokami, se pogovarjal s svojim notranjim jazom prav v ekstazi. Njega da je bilo groza. In da si rekel, ta fant bo pa še zvezda dosegel ali pa prav mlad propol. In je oboje, ne? 22 let star in koliko je on napravil. Ta Ludwig Hartinger, ko vam je poznano to ime, ne, Avstrijec, on, ko proučuje te njegove rokopise vnuku, pravi, da je odkril kar nekaj ducatov črtic, ko niso bile še objavljene. In zdaj načrtuje, ne načrtuje, je že prav v pripravi, ko bo kmalo izšla nova knjiga. On in Berger tu zmeraj delo sta skupaj, ne. In je prav veselo povedal, zdaj ni dolgo, ko je bil tukaj, da bo tu kmalo išlo. On se je pa naučil slovenskega jezika in lepo govori slovensko. Mislim, vi, ko ste slavisti, bi še kaj pripomnili na to, ne, samo mislim, kar za zelo rad prihaja sem. Veste, jaz sem ga dobila enkrat pri grobu, ko je ležal. Ne? Moram povedati, da ta hiša je bila zaprta 11 let za javnost. Po Tončkini smrti, ona umrla 89, stara čez 92 let, se ni vedlo, kam bo ta hiša. Jaz sem imela ključ, jaz sem hodila to odpirati, zračati in tudi po vrtu delati. In ko nisem od tukaj, sem z Repentabra, gledajte, tam tista cerkvica. In vsakikrat, ko sem prišla sem, sem mimo pokopališča šla, tako da sem se ustavila na pokopališču in enkrat vidim tega enega človeka, ko leži ob grobu. Nisem šla zraven, ko sem rekla, kdor je, je z enim namenom, ne. Sem prišla sem, se zaklenila, tam vhodne vrata in kmalu z mano pride en gospod tukaj po tej cestki in vpraša, da bi rad šel v hišo. Ma sem rekla, hiša je zaprta z javnost in pol se predstavi. Je rekel, mene ne zanima hiša kot taka, jaz v hiši sem že bil, Tončka bila živa in se predstavi, da prevaja Srečka v nemški jezik in da, če hoče delati, da on mora dihati ta ambient. Pa sem rekel, to ni problema, ne. In on prihaja zdaj prav, kakor domov sem, strašno vrstno. Tudi to zimo je bil kar nekaj celih dnevov tukaj in je vse knjige prebrskal in Srečkove, tiste, ko so z njegovim podpisom bile, tisto je vse posebej dal in vse pregledal, kaj je Srečko čital, kaj je bilo počrteno, kaj je bilo označeno, tako da je videl, kar je čital, potem kaj je on
stvaru, ne? Kaj bi bilo še tako zanimivo? Ja, da ta hiša, kot ste videli, je taka, skoraj ne spada sem v tu kmečko okolje, bolj bi spadala v kakšno predmestje, samo oni so bili intelektualci, ko so nekaj dali na to, magari lačni, samo. Oče je zmeri zraven svojega šolskega dela, je še kaj zraven delal. Še v Šežani, ko je bil, je delal razne tajniške posle, da je zboljšal ta družinski finančni proračun. Ko je bil pa tukaj v Tomaju, je delal za zavarovalno družbo Assicurazioni Generale. In takrat, ko so ga na silo pokojili, in vrgli stanovanja, takrat se je bal, da mu bodo še tu vzeli, ko tu je bil edini vir dohodka za družino. Takrat so ta Kosovelovi imeli kar 3 študente. Srečko in Anica v Ljubljani in Karmela v Minhnu. Nobeden ni dobil niti dinarja, ko niso mogli. Italijanske oblasti mu niso izplačale tiste borne pokojnine, očeto, tiste borne pokojnine, ko mi je pripadala, še celo leto in pol. Pol veste, kako težko je bilo. Kako so se ti študentje vzdrževali. Srečko in Anica sta inštruirala dijake, tudi inkasanta pri nezavarovalni družbi, verjetno potem očeta, ko je delal za Assicurazioni Generale. In Srečko z raznimi honorarji, ko jih je dobival za svoje pesmi in svoje prispevke. Takrat je načrtoval tudi svojo prvo pesniško zbirko. To vse dobro veste, ne? Samo da ni to išlo, je verjetno tudi kaj malega. Brat Stano vplival. Ko mu je pisal v enem pismu, da če bo tu išlo, da on se ga bo sramoval. In Srečko mu je odgovoril, nikar se me ne sramuj, je že vem, kaj delam. Stano je bil pesnik, samo on je pisal tako, kakor je bilo takrat. Aktualno, Srečko je bil pa toliko pred časom. Stanovi. Pesmi je samo ena zbirka išla, Zrcala, drugo ostalo vse v rokopisih, da je bil preveč samokritičen, da se ni upal izdajati.